Prehajamo na 11. točko, predlog programa del za leto 2021 za upravljanje gospodarske javne službe, dobave, postavitve, vzdrževanja in izvajanja javne razsvetljave v občini Kamnik. Predlog programa je objavljen v gradivu številka 16, predlagatelj župan, poročevalci pa Franc Resnik, Aleš Škorjanc, Luka Svetec in pa Roman Hribar. Besedo ima Franc Resnik, izvolite. Hvala lepa za besedo, vse prav lepo pozdravljam. Tako kot vsako leto je po skladno z odlokom o koncesiji in skladno s koncesijsko pogodbo koncesionar za javno razsvetljavo komunalno podjetje Kamnik tudi za leto 2021 pripravilo program vzdrževanja javne razsvetljave. Skladno z prej omenjenimi dokumenti je predlog pripravilo že v mesecu novembru in ga občini Kamnik tudi predalo. Glede na nastale spremembe in novosti in nove informacije, predvsem na področju dograditev s strani dograditev javnih razsvetljav določenih odsekov, predvsem strani krajevnih skupnosti, je potem komunalno podjetje Kamnik ta predlog v mesecu marcu dopolnilo in ga s to dopolnitvijo predložilo v odločanje, obravnavo in sprejem občinskemu svetu. Iz samega programa ven je razvidno, da se je v lanskem letu nekoliko povečala dolžina omrežja, tudi število nosilcev svetlobnih teles so se povečali in prav tako pa tudi število svetlobnih teles. Tudi za dva prižigališča imamo bogatejše omrežje. V letošnjem letu je po občinskem proračunu namenjenih 330 tisoč evrov za javno razsvetljavo. Glede na lansko letno porabo, ki je bila nekoliko nižja in sicer 317 tisoč slabih, je bil nekje procentualni razrez sredstev dejansko porabljen, 48% za elektriko, 25% za dograditve obstoječih sistemov in pa 27% za res tisto golo vzdrževanje javne razsvetljave. Če to apliciramo na letošnjih 330 tisoč razpoložljivih sredstev, nekako pride za elektriko v letošnjem letu dobrih 158 tisoč, za dograditve 82 tisoč 500 in pa za vzdrževanje dobrih 89 tisoč. V samem predlogu na strani 13 je pripravljen v 14 točkah pregled potrebnih dograditev javne razsvetljave, ki je vrednoten nekje na ta sredstva, ki bodo na razpolago. Menimo, da je program primerno pripravljen in da je primeren za sprejem na občinskem svetu. Sam to bi še postavil, če lahko, gospod župan, da je pač glede na to, da je mesec april tukaj, je 5-6 točk tistega programa na strani 13 že realiziranega letos. Dograditev. Hvala lepa. Hvala, gospod Resnik. Odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Ne, zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme program del za leto 2021 za upravljanje gospodarske javne službe, dobave, postavitve, vzdrževanja in izvajanja javne razsvetljave v občini Kamnik. Glasujemo. Magister Urban Bregant. Da. Natalija Berlec. Za. Anton Iskra. Za. Alenka Jevšnik. Alenka Jevšnik. Ni. Karmen Kapla. Ni. Jože Korošek. Za. Aha, ok. Karmen Kapla je za. Da. Jože Korošec? Za. Ok. Dr. Jernej Markel? Za. Ives Matjan? Ives Matjan? Za. Za. Magister Špimsko Mojanovič? Sem za. Juško Papež? Sem za. Ančka Podbevšek? Za.
Bogdan Pogačar. Ne glasujem. Žan Potočnik. Za. Robi Prosen. Za. Dr. Janez Rifel. Za. Edi Srujović. Za. Matija Sitar Močnik. Za. Svetka Slapnik. Za. Anton Tone Smolnikar. Za. Franci Spruk. Franci Spruk. Za. Marko Šarc. Za. Mojca Škraba. Za. Ivanka Očakar. Za. Karla Urh. Karla Urh. Ni. Prosim. Ok, ni. Aleksandar Uršič. Glasujem za. Žekline Zdravković. Za. Rega Zurman. Za. Igor Žalbi. Za. Pa še Alenka Jevšnik je za. Ja, mi je nekaj nagajalo, se upravičujem. Dobro, torej 26 vas je glasovalo za, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.